Mi dva sva se spoznala tam, ena stvar je pripeljala do druge, sva postala par. V roku enega leta je tako, pač ja, daj, greva na resta, ne, daj mi pomagi, kle par imenu, kle slogan, ono treba, pač hočeš, nočeš, noter, vržena. Danes je z mano Stela Korošec, ki je poznana po tem, da je soustvarila znamke Equa, Equacare in Goat Story, ki so požele tudi svetovni uspeh. Drugače je strastna v marketingu, v razvoju blagovnih znamk, svojo pot pa je začela že kot študentka. Je tudi mamica dveh otrok, skupaj s partnerjem vodita podjetje in meni je vzor zaradi tega, ker sem mislila zelo dobro handla to družinsko življenje z delom in sem mislila zaradi tega kar prava inspiracija marsikateri podjetnici. Stela, pozdravljena! O, Nastja, hvala! In enako iz vidika tudi tega, da si tudi ti meni vzor zaradi vsega, kar počneš. No. Tvoj mindset, vse stvari, ki jih delate in v firmi in ti osebno. Hvala. Tako da hvala za vabilo. Še nikoli še nisem začela pogovora, zato tako, da me je notek pohvalo, tako da je kar malo rodno. Pa da te vprašam, da mi nam povej, kak si dan začela svoj dan? Ej, ful dober, ker danes je bil ful dober dan. Aha. Mislim, tako, kako imaš dva otroka, je tako lahko zelo loterija, ne, a bomo ostali z levo nogo, z desno. Tako da danes je bilo the best. Malo prej sem se zbudila pred otroci, kar je vedno dobro izhodišče. Tako da sem se lahko uno malo nacentrirala, tako vse ok. In pa se je zbudila najprej ta mala, pa pol še ta malo in pa smo imeli v bistvu zajtrk. In... pač ne ima to zgodbo povem, kaj najbrž ja, da so bile včeraj midve na enemu eventu, kjer smo dobili pač vaš namaz čokoladni in si ti pač rekla, da ja, da je folk to čisto obseden in da ti naslednji dan pošljajo pač slike, kako so pojedali cel lonček, ne, in meni je bilo tako, pa kako, ne, tako valjda, da ne poješ, tako, kakva, ne, ja, valjda sem zjutraj prva stvar, ki sem naredila, spekla palačinke, pa vzela ta namaz, tako da sem bila tako, a ja, tako, okej. Okay, ker gre, ne? V redu, ja, tako da pa smo šli v vrtec, v psarno, tako da danes je bil res, res lepo jutro. No, super, evo, zelo pa še nadaljevale tako lepo. No, da bes. Pa pred greva na resne vprašanje, bi te še vprašala, kaj se ti ponavadi naročiš, ko greš z prijateljico na čvek, ker je to nekam v kvarno? Ej, a veš kako, če je zjutri, zihar kavo okay. Z mlekom, ampak čim je tako po 11, sem zdaj vedno ali na limonadi, ali pa na čaju. Aha, okay. Ja, tako ful pazem, da ne pijem več kave, v bistvu po 12 pa resne, ker mi to ful vpliva na moje spanje, na v končni fazi tudi na počutje, ker sem pač bolj pol nervozna, bolj nemerna, nekako ima kava tudi tako vpliv name, sicer obožujem uno prvo jutranjo in ne bi mogla brez. Ampak pač ja, probam zreducirati te popodanske in ja, pol ful bolj spim, bolj sem mirna, tako. No, to je fajn, da si ugotovila, ne, da to vpliva do ja, tebe. Ja, ja. Mislim, tako polka enkrat ne spiš. Ja, oziroma, kaj vsaka noč novo presenečenje, pol pač res hočem biti ono pripravljena, pa tako nasplošno sem se začela zavedati, koliko je v bistvu pomembno, tudi fizična pripravljenost v smislu, a veš, kako se jaz počutam, vpliva ne samo na moje počutje, vpliva na to, kakšna mama sem, kakšna sem kot tebe. Sodelovka, kot vodja, kot, sem celo kvaliteto dneva, a ne, kot partnerka v končni fazi, ne, in je ful pomemben mi zdaj to, tu je vedno bolj, pač ja, cel ta in fizično in psihično vse skupno. Da, uskladiš, ja. Ja, lahko probam, mačo. Dej. Jaz pa predlagam pol, da se lotma malo, a devam še smal, da se ti pridružim. Res nama Anja tole ful lepo pripravila. Ful je dobra, top. S kokosovim mlekom. Zanima me, kako se v bistvu tvoja pot začela? Že kot študentka si se srečala z marketingom in potem se je iz tega razvilo podjetje. Dej nam malo povej te tvoje začetke. Ja, moje začetki so tako zelo, če bi si mislil tako, ja, ona imela ful plan, točno je vedela, pač jaz sem bila zelo taka freestyle, tako brez plana, brez nekih vizij, jaz sem samo uživala življenje, za kar sem v bistvu danes ful hvaležna, da mi je bilo to omogočeno, ker vidim, ne, da mi je itak bilo, me je čakal še celo življenje ful enih odgovornosti, tako da mi je všeč in sem hvaležna tudi staršem predvsem, da so mi omogočali to nekak mladost. No, skratka, sem pa prišla pol na faks, ekonomija, tako valjda dejmo še neki, najprej gimnazija, pa pol ekonomija, da še podaljšamo to odločitev, kaj bom dejansko delala.
In pa sem prišla v bistvu čisto slučajno, sem zasledila študentsko sekcijo Društva za marketing. Okay. To je pač ena organizacija. In jaz sem prišla, kaj, in tam je bilo meni tako dobro. Jaz sem tako prvič v resničnem življenju svojem srečala v živo ljudi, ki so bili tako passionate. Tako, oni so se s takim unim žarom v očeh pogovarjali o projektih, o tem, kaj bomo delali zdaj tam eno konferenco, eno predavanje, tako vse. O ljudeh so omenjali pač nekaj imena, ki sem bila tako, wow, hudo, ne, ful me je to potegnalo noter. No, in tam sem pač takoj bila upeljana v prvi projekt in pol there was no way back. Pač tako začela sem ful raziskovati, pa ta organizacija sama pač dela sicer ful na tem organizaciji dogodkov, a ne? Okay. Ampak meni so bile pač te teme, ki so se tam pač obdelovale, res ful zanimive od te psihologije potrošnika. Mm-hmm. Mislim, sem že prej študirala tudi smer marketing. Aha, marketing smer. Ja, tako da imela sem neke podlage, pa pač vedela sem, zakaj gre, pa mi je bilo že prej všeč, ampak le sem pa tako prvič tudi pol ljudje iz prakse so hodili na predavanja, tako in me je čisto odpotegnal. In od takrat naprej sem tako, res toliko me fascinira in psihologija človeka, kako se odločamo, a veš, kako pojemo, kako buildati blagovne znamke, kaj je pomembno, kaj so v bistvu te subtilna sporočila, ne, kako pač cel ta odnos, ki ga lahko zgradiš kot blagovna znamka z enim userjem, se mi zdi tako, magical. A kdaj se je pol v bistvu tvoja podjetniška pot začela? Aha, ja, to. Ja, pol sem pa v bistvu glih na začetku tega vstopa v ta ŠSDMS spoznala Anžeta. Ok, to je njen partner. Tako. Oče, otrok nista še pa poročena, ne? Ne. Ok. Sada smo na glas povedli, ne? tako. Še, a veš, no pressure. Še na mik. Ne, skratka, ja, in on je pa bil že odvedno ful bolj podjetno nastrojeno, jaz sem bila pač bolj v teh nekih klasičnih sklopih, pač greš v šolo in pa dobiš službo in tako, a ne, že je bil pa ful bolj tak ambiciozen, tako podjetno naravnano in je že takrat imel svoje projekte in tako. Skratka, mi dosti se spoznala tam, ena stvar je pripeljala do druge, sva postala par. In pol so v bistvu v roku enega leta je imel on to idejo za podjetje in tako gor in je tako pač, ja, dej, greva naresta, ne, dej mi pomagi, kle par imenu, kle slogan, ono treba tretje, treba je narest tekste in jaz sem bila pač hočeš, nočeš, noter vržena. Mislim, sej mi je bilo the best. Kako si bila takrat stara? Mislim, da 23. Aha, mlada. 23, yeah. Nek tazga. In ja, no, pa smo tam kar, a veš, iskreno, jaz po moje ne bi imela takrat poguma, da bi šla v neki tazga. Anže je pa zelo in optimist in moški, ješko, pač si je ful, to njemu sploh ni bil problem, oziroma pač je to eden od projektov, ki ga je probal in je pač naročil teh 5000 flašk, mislim, torej, da je bila prva runda. Eko je bila ta, v bistvu prvi projekt, ko ste ga začela in tako. Je bil uspešen je rad, to je bil Ekva. Ja, mislim, prišlo je teh prvih 5000 steklenič in pol se je pač zgodilo eno naročilo, pa drugo. Prva runda je šla v bistvu bolj prek B2B-o, se pravi za neka poslovna darila, ne, pa čisto časno je bilo seveda postavljena spet na stran, ampak to je bilo tako zelo minimalno. Po smo pa ful hiter prišli v Spar. Okay. Pač tako spet, a ne, uno, mladost, pogum, no fear, a veš, tako kar vse si upaš, vse probaš, bom, prišli kaj na sestank, ok, bomo probali in to je bilo tako neverjetno. Mi smo tako poslali prvo naročilo, ok, in tako, a veš, kaj je bilo, ne vem, pol kontejnerja. Naslednji dan ali mesec, čez dva dni so nas klicali, mi rabimo še, preste že, mi tako, nimamo, veš, mi so tako, ok, in pa se je pač res ful dober takrat zagnal, bil je pač en tak splet okoliščin, sem, jaz pač mislim, da je valjda vedno sreča prisotna v življenju, ampak jaz mislim, da je tudi sreča na strani tistih ljudi, ki večkrat probajo in recimo pogumnih, probajo, se ne pustijo ustaviti. A veš, itak je bilo prej tudi par že neuspehov, pač, mislim, neuspehov, vse so bili uspehi, ampak so bili manjši.
In ja, no, pol je bilo spet, smo šli kar naprej, pogum, uno, tretjo in ena stvar je spet pripeljala do naslednje. Pač res smo šli postopoma, nikoli nismo imeli nobenega VC fundinga, ne. Ne? Se pravi, vedno, vse je šlo iz uno friends, fools and family, oziroma pri nama je bilo sam family. Ja, no se pri nas isto, investitor. Ja. Torej, bil sto ta osnovni kapital za začetek, sta si bil sto staršo sposodila. Ja, nekaj svojega pa nekaj staršo, ja. Vem. Ampak je bilo tako res, mislim, jaz še danes rečem, a ne, tako, če se lotaš enega novega projekta, je ful važen na začetku, kako obravnavaš stroške. A ne. Pa če res moraš z unim MVP-om, se pravi minimum viable product, a ne, kaj lahko narediš z minimalnimi sredstvi, ker pač, a veš, velikrat se mi zgodi tako, ker se mogoče zdaj tudi pogovarjam s kakšnimi mladimi podjetniki ali pa tako, da hoče nekdo začeti nek projekt, pa ima take velike cilje, mislim, plane, a ne, tako, pismo še razštudiram, pa tako, ok, sam da boš tole zrealiziral, zrealizirala, pač ne vem, rabeš 50 evrov ta prvi dan, ne. Tako, kaj lahko narediš danes za 500 evrov, ne. Kaj pol vidiš, a ne, najhojevno, če se pripravljaš, a veš, pol leta, eno leto, dve leti, zapraviš 100 evrov, pa pol tako, a ja. Da to ni to, ja. Ja, kdo bo pa to zdaj kupil, ali pa, aha, folk sploh noče tega, ali, ne vem, no, tako, jaz sem ful za ta pristop, korak po koraku, no. Pa se ti zdi fajn, da se začela podjetništvo tako mlada? Se ti zdi, da je to prednost? Ja, mislim, totalno se mi zdi to prednost. V bistvu celo tako jaz sem mnenja, da bi vsak študent ekonomske fakultete, sploh pa smer podjetništvo, mogel narediti firmo v času študija. Okay. Po možnosti narediti firmo, pa jo še zafurati, a veš. Ja, da, baš ne, da dobiš ja, nekaj izkušnje. Da dobiš ja. Uno izkušnjo iz terena, mislim, iz real life-a, ker tako prvo kot prvo, takrat res, res nimaš nad za zgubiti. Mislim, a veš, koliko je bilo v bistvu pri 20-ih? Noč, pač, probaš, pa kako bo. Zero risk. Sploh, če znaš pač približan uravnavati te tudi stroške, ta del. In ja, pa pač se učiš od, iz lastnih napak, ne, sej noben ne ve, kaj dela v resnici od prvega dneva naprej, ne, redko kdo je šel čez ne vem, kakšne študije in fakse in tako, a ne, večina podjetnikov itak sfaliranih študentov, tako da. Hočem reči, no, da je kle treba ful enega poguma, ful ene, a veš, tako, neustrašnosti in tudi včasih iti kar malo čez zid. Pa tako malo verjet vase, oziroma v to verjet vase itak jaz sem prepričana, da je pač rabi vsak na vsakem področju življenja. Ker najprej moraš sam sebi verjeti, da je to možno, pa da si ti to sposoben. Pa včasih tudi, kaj misliš, da nisi vsem probi. Okay. Tam se mi zdi pa, da se un stretch zgodi. Ja, pol, da se ena razlika. Ja, ja ker nikoli nisi pa uno vsi sredi. Ja, ja, nikoli. Ja. Vedno še veš, mogoče pa to, mogoče pa še to. Torej bi rekla, ja, da je prijetnost, da začneš mlad, ker si takrat pač brez nekih obveznosti, brez družine, nimaš kje zgubiti, ja se strinjam. Mislim, ja, mislim da je to res ena taka prednost. Zdaj pa ti imaš podjetje skupaj z partnerjem. In mene zdaj zanima to, kaj se mi zdi taka, meni večna oganka, kako uskladujete vidva to, da sta osebna, pač partnerja kot osebno in tudi poslovno. Kako to handlat? Ja, mislim, dokler nisva imela otrok, je bilo to ful bolj enostavno in sem jaz res tako iskreno ful uživala v tem. Pač midva na splošno, a veš, oba imava ful rada to, kar počneva in sva skos v bistvu bila v enem takem prepletenem spletu življenja in dela. Pač to je bilo v bistvu vse eno. Yeah. Ne? Ampak nama je bilo to the best. Mi dva sva se pač, sicer sva malo kasneje prišla v pisarno, ampak sva pol ostala ful dolg, pa pol sva se pogovarjala, pa pol sva šla ne vem, na večerjo, pa sva se še ketko pogovarjala, pa pol sva šla ne vem, na potovanje, pa je bilo vedno vse nekako povezan tudi z biznisom, a ne, ful nama naj to zanima, ali sva šla tudi na kakšno konferenco, ali pogledati kakšno drugo podjetje, se s kakšnim drugim podjetnikom dobiti, a ne, tako nama je bil to life, a ne. In res sva uživala v tem. Pa, ko so prišli otroci, je pač ta stvar ratala malo bolj zakomplicirana, ker zdaj je tako, ne, ko jaz pridem domov, otroci rabijo, želijo mojo 100% pozornost in tudi, a ne, jaz sem se v bistvu naprej odločila, da ko sem z njimi, da hočem biti pač 100% tam. In je bila to ena taka odločitev, ki mi iskreno ni bila najbolj enostavna, pač težko sem šla toliko čez sebe, ker sem bila toliko dokorenjena v to, da pač
Ekva je jaz, ali pa moje delo sem jaz, da mi je bilo to tako malo challenge, no, sprejeti, da zdaj imam pa kar še nekaj novega, kar mi je, imam neskončno rada in res mi je v bistvu tudi vse, ampak po drugi strani se moram ful odpovedati temu delu. Skratka, in je to kar precej spremenil dinamiko, no, v naši družini, ampak jaz mislim, da zdaj, kaj gledam, da ful na boljš. Tudi tako prioritete v življenju so se mi spremenile, pogled na to, kaj je ono, kar zares šteje, a veš kaj, men naredi ono, lep dan, tako, kot si prej rekla, jutro, ne, pač mislim to, da se jaz budim z otroci, da so oni nasmejani, da jim naredim zjutri palačinke, mislim tako, to je tako občutek sreče, da neverjetno, no. Tako da ja, pač najin odnos je zelo, dvakrat sem butala mikrofon, the best, je izziv, ampak mislim, pa sva imela tudi sploh, dokler so bili otroci še ful mejhni, še več, tako, bumpy ride je bil bolj, ampak mislim, moram pač potrkati, pa tako nekak z neko mirnostjo to reči, ampak trenutno sva in a really good place. Pač tako, jaz sem se v bistvu tudi eno leto nazaj, začela sem hoditi na psihoterapije in mi je toliko pomagal, par enih mojih tudi notranjih nemerih in pač načinu komunikacije in tako, kar sem jaz mislila, pa kaj je zdaj z mano nekaj narobe, ali kaj je z njim narobe, a ne, tako, kako je toliko teh nesporazumov in pokaj začneš tako brskati noter po seb, po enih teh ozorcih, po tvojih pričakovanjih, potem pač vse, kar se v moji glavi dogaja, sem bila tako, wow, ne, ful mi je, se mi je eni stvari razsvetlilo, plus najna komunikacija se je ful izboljšala, ker zdaj znam nekako ta moj ego in ta nek, a ne, enosmerni pogled, vse en tako malo zdistancirati, pa reči, ok, a ne, dej, bom probala, se vem, da najbrž ni mislo toliko grdo, kakor sem jaz mogoče sprvala. Dojela, ja, in ne vem, vse te stvari so se zložile, no, in ful pomaga. Sam sta pa pač si delala na tem, tako si rekla, nič ni samo od sebe, a ne. Ej, točno to, mislim, da sem brala knjigo od Michelle Obama, On Becoming, ona ful dober govori noter o tem, koliko je v bistvu zakon težko delo. Mislim tako, da garanje. Garanje, da ne pride samo od sebe dober odnos, da se je treba zanj ga potruditi in tudi, da je, če je pač nekaj časa vmes bolj turbulentnega ali pa še bolj težkega, sploh, a ne, spet, a ne, bom to rekla, ka mama pač mejhne otroke, je ful velik dela na njej, tudi otrok pač ful rabi mamo in ja, pa se zdi tako skos malo meraš, a ne, kdo je naredil več, mislim, ali pa sem bila sam to jaz, tako, kdo je naredil več, pa jaz sem bila že cel dan z njimi, pa bla, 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 veš, pol začneš kar nekaj si v glavi, ene, zgodbe delati in skratka se zaciklaš v nek nerešljiv vozu. Ampak tako, no, hudo je, pač hočem reči, hodila sem reči, da je vsaka zveza, po mojem mnenju, potrebuje veliko nege, tudi ali so to prijatelji, ali je to družina, ali pa pač partner in tudi v končni fazi otroc. Kako pa zdaj poteka, ne, tvoj dan, nek tak poprečen dan, kako se začne in pol, ok, zreka si pojutra z otroci, pol greš verjetno potem, ko gre do vrtec ti na firmo. Ja, tako. Zjutri je tako, no, se pravim, danes je bilo ful lepo, ampak lahko se pa zdaj kdaj zgodi, da se, ne vem, en zbudi že 15 čez 5, pa pol se nekaj tam valamo, ali pa en že po noč nekaj, pa je že noč taka mal, pa sem pol zjutri cela tako, ah, dajmo počasa, ne, se kleje, pa pol itak, če se jaz zbudim tako mal ne v najboljšem razpoloženju, mi je tako neverjetno, koliko otroka to čutita. Tako prav na njiju se preslika to, oglavno in pa sta še ona dva malo nemirna in pol se je težko spraviti od doma, pa so tako, ne, ampak tudi tega se ful učim handlat in tako, kako s to energijo biti nekak mirna, pa pohendlat, skratka, ja, ok, moj tipičen dan, gremo pol v vrtecih vedno pelam, ja, ali pa včasih tudi tam že, pa se, ali pa skupaj gremo, kukorkoli, pač odvisno od kaj imava naprej, in pa gremo v pisarno, v bistvu sem vsak dan v pisarni, mislim, delovni dan, in pa pa tako, v pisarni imamo mi dejansko dost malo sestankov, in tudi ugotovila sem zdaj, da tako zmoram po moje ene dva
sestanka spela tako dost optimalno, ta tretji mi je tako že ful naporan lahko. To mi je tako, to sem glih zanj enkrat razmišljala, predvsem, če so zunanji. A veš, ko sem gotovila, da me ful zmatra, to, ko se moram smejati, mislim, moram. Vse mi je fino, ampak je si tako, dan, a ne, tako, in bolj sem kar tako... A ja, to se mi je zgodil, ker smo imeli en obisk. Eni, pač študenti tako pridejo vsak časih, a ne, ali pa tako kakšne skupine. In pa sem jaz tako dve uri tako zategnena, ker tako govorim, pa hočem biti tako nice, a ne, prijazna. In pa, kak grejo, mene to tako izčrpa. Pa tako vse en imam rada ta dela, ne. Ampak jaz tako ne moram potem nič. Tako da bi imela potem še en sestank. Potem, kar sem sposobna se vsest, pa... Uno, pisati maile, veš, mogoče. Zdaj pa mirva. Ja, tako prav, ne vem, to imam eno... Ja, pa če kadaš vse od sebe, kako hočeš pač, da tisto dobro energijo, pa to se vem, vse vedno, tako jaz tudi vedno, po teh snemanjih, ko misliš, vse je ful fajn snema, pa ni problem, ampak jaz sem vedno tako zmatrana, pa ko noče dela, sam sediš, pa se pogovarja, ampak na koncu si tako, fuck, tako da sem nekaj fizično delala, veš, tisto čiste. Ko fulaš ene te energije, se mi zdi. No, skratka, in pol je to dan, pol vedno grem na kosil, oziroma probava iti velikrat z Anžetom skupaj na kosil, no, kao, da imava malo ono connecting time sred dneva, čeprav ful velikrat ne rata, ampak tako, to je ono idealen dan. Pol še malo delamo, pol pa tako, veš, ko imaš otroke, jaz pravim, ob štirih ti moraš iti, pa če se strop podera v pisarni, jaz pač moram iti, ker jih moram pobrati iz vrca, in to mi je tudi dal tako in disciplino, da sem si pač znala zorganizirati tako delo in nekako to, a veš, kaj je v bistvu, kaj so meni otroc največ dal? To sposobnost spustiti kontrolo in ta perfekcionizem in ta tudi do sebe perfekcionizem v smislu, to ali nisi dost naredila, ni dost dober, lalala, te stvari so me naučili, da lej, pač takole je, dokle smo pripeljali, zdaj boš spustila in jutri boš nadaljevala in it's ok, a ne, in res itak polka vidiš, da se itak do naslednjega dneva nad zares ne spremeni. Ne, nič, ne. To samo v naših glavah. Ampak v tistem trenutku, jaz, ko sem mogla to prvič narest, meni je bilo to grozen. Jaz sem bila tako, ja, kako, če je kle pač urgenca, ne, kako ne, jaz se grem. Glavno, no, ja, pa grem po njih in tako, ko sem rekla, imamo pol pač ta čas popovdne si res, res probam biti čim bolj z njimi. Zdaj sta že to, kaj veš, da bosta 3 pa 5 let stara, sem že gotovila, da rabta ful enih aktivnosti popovdne, ker če se ne zmatrata, pol zvečer noč tek spati, oziroma tako, in pač probam narediti te popovdneve čim bolj zanimive, malo tako, da se z družino vidimo, včasih s prijatelji, včasih gresta, ne vem, one dva na kakšne aktivnosti, tako, no, malo... Da se dogaja. Tako, ja, pa zdaj, kaj poletje, oziroma, kaj prihaja, no, ta topel del leta mi je the best, pač, ker se lahko toliko igrajo na ulici. Mislim, meni je to toliko dobro gledati. Jaz tako za svoje otroke pravim, da si želim, da čim dlje ostane ta igriva, otroška igrivost mi je tako toliko magical, da ostane ta radovedna. Tako, a veš, ono, kaj te vpraša, mami, kaj je to? Kaj pomeni načelo, ma? A veš, tako s takimi mi je se začel tam malo prohajati in so tako, o, kako dobro, ne, tako vse ga zanima. Mislim, to, da še ne razume, plus to, da ga kar tako, ne vem, živali, pa polkar ene te fekte o, ne vem, dinozavrih, ne, dinozavrih nimamo toliko, ampak žirafa, slon, tako kar neki, ja, žirafa spi 2 uri na noč, tako, what? Ok, cool. Tako da, ja, to, pa kaj sem še rekla, ja, pa da, pač kreativnost, to se mi zdi toliko dobro, tako fulim rada dajem te legice, pa to, pa da polkaj skup delamo, se mi zdi, pa kariše, ta, to mi je tako, toliko mi je, pa tako v menu zbudi to otroško igrivost, res, ker se mi zdi škoda, da jo zapostavimo, veš. Ok, tako da to, pa pa imamo vedno pol zvečer večerjo, jaz vedno kuham, kaj tako meni moja mami reče, kva ti zvečer še kuhaš? Jaz tako, ja, ne vem, ugotovila sem pač ta mala dva ful ne marata, tako teh nekih bližnic v smislu, ne vem, čokolešnik ali jogurt pa nek kruh, ne, ona dva pač hošta imeti ribo pa krompera, veš. Pravilno. Ja, kadar le rata to naredimo, oziroma res pač skoraj vsak večer. In ja, pa se začne ta večerna rutina, pri kateri sem se tudi ful dolg operala, v smislu tako, ne, otroka mora iti spati, zato tega, da imam jaz pol čas zase in lalala.
In nam nikakor to ni šlo česa, ne, zaradi tega, ker ona dva bi pač sto drugih stvari naredila in pa sem jaz skratka ugotovila, da nač, lej, jaz bom ta del imala tudi kot naš quality time in se bomo mi zdaj v tem času pač igrali, jaz si bomo mi zobe umivala, ker se ona dva kopata in pol, a ne, se bom oblekla v pižamo, ker se bomo skupaj oblekla, skratka, hočem reči, da sem celo to večerno rutino združila, tudi naredila, skupaj združila z mojo in se mi zdi, da je bil tudi to en tak hack, veš, do sreče, ker nikoli pol nisem dobila onega časa zase, ker preden sta one dva zaspala, sem pol tudi jaz zaspala. No, skratka, in pol zvečer, če mi ostane kaj časa, če ne zaspim z njima, veš, pol pač ja, ali kaj preberam, ful velikrat sem pač na Instagramu, to je moj guilty pleasure, tako, res to imam. Ja, ej, prav tako, rekla sem si za letos, ej, Stela, zdaj pa res, zdaj pa imaš tole, pa je šlo čez vse me dobrega okusa, zdaj pa toliko veš, da nič pametnega ne narediš v oni eni uri, ker ful dolg sem pač imela Instagram, tako kukar ne, jaz pač tam res črpam inspiracijo, pa tako berem, pa vidim, kaj so drugi naredili, pa druge brende študiram, pa vse. Sem tako, come on. Ja. Tako da zdaj imam, to je naslednja, tako kako se reče. Izziv. Ja, izziv, tako stopnja v razvoju. Pa če gremo zdaj še mogoče malo na biznis, pa me zanima, v bistvu imate res tako zelo lepo blagovno znamko, ful dobro ste zgradili, pa me zanima, koliko je pomembna tukaj ekipa, da je ekipa od zadi štima, koliko je pomembna pri razvoju blagovne znamke? Mislim, jaz ful verjamem v ekipo iz večjih vidikov, predvsem, mislim, najbolj iskreno, jaz ful časa preživim v pisarni, mislim, se ga vsi, a ne? In meni je tako, že iz tega vidika mi je tako, hočem biti obkrožena z cool ljudmi, a ne? Mislim, tako, hočem, da grem z veseljem v prostor in da, a veš, tako, ka se pogovarjam z ljudmi, ka brainstormamo ideje, ka, pač meni je ta del, ne vem, ka delam intervjuje, ful pomemben, da jaz začutam človeka tako. Da je pravi vibe, ja. Ja, da je točen to vibe. In to mi je ful pomemben in pač eno je to, da pač prihajajo cool ljudje noter, seveda z pač s primernimi znanji, a ne. In pol tudi hočem, da se mi dobro počutimo vsi skupaj tam, a ne, in pač se tudi daje velik podarek na temu, od tega, da imamo team buildinge, do tega, da se pač lih danes recimo se kuha kosilo v pisarni, tako da moram pol leteti. Kupa smo, je, sam da vam predstavljamo. A drugače, vse skupina se je zdaj malo manjka 40, ampak tako, v pisarni smo pol, a ne, niso vsi skozi tam, ampak tako, no, ali pa 35 bi rekla. Tako, zdaj smo gli spet nekje male, ne, nove ljudi, pa pač nekaj delamo zdaj tudi s parimi mladimi za te razne TikToke, pa to pač se mi zdi, da se ful menja tudi model zaposlovanja oziroma sodelovanja, jaz zdaj že temu rečem, a veš, tako, te mlajše generacije se mi zdi, da imajo tudi kar en svoj pogled na delo, delovno dobo, kaj ne rečem, in se mi je cool, no, pač jaz ful to sprejemam, pač ful sem ugotovila, da je pomemben, da se obkrožaš z mladimi, ker se ti, mislim, se imam sebe še vedno za mlado, kukar tok. Sen, pa nismo tak več, fejs, ne, nismo 20, to je dejstvo. Ja, točno to. Ker si pač enkrat z 20 letniki, si tako, oh my god, jaz sem tako stara. Spok ne reš, kaj, ko jih nekaj vprašaš, prej sem nekaj sprašala, kje vi iščete stvari, pa tako onče na TikToku, pač kaj pa Google, ne vem, pač tako, na YouTube-u ali pa na TikToku, smisla, kaj sem jaz, a veš, tisto. Točno to. Pa tudi na vseh področjih v življenju imajo tako pač ful zanimljive poglede. In mi je to ful dobro, no. Tako da ja, pač ekipa je men ful pomembna. In se pravim, pač več stvari gledamo, ko dodajamo stvari. Pač isto, ja, to si vprašala, sorry, za branding. Mislim, tudi zaradi tega, ker veš, zakaj je pri men pomembna ekipa za branding, ker mi ful sebe dajemo v brand. In tako vem, da če ima oseba ful ta nek estetski občutek, da bo to zelo dobro znala prenesti tudi na brand, a ne. In ja, no, pač sem ful zadovoljna z ekipo, no. Kaj je pa tisto, kar tebe ne mi žene naprej, kaj ti najboljši počet? V službi, zdaj mislim, v firmi. Ma po moje vse tako v zvezi z marketingom. Tako, čisto iskreno, lansko leto smo bili tako kot firma, smo imeli tako obdobje, da gremo zdaj
ful na performance, v smislu pač, kako bomo zdaj naučili, až ka mi ful dolg nismo sploh delali oglasov, recimo, ja, pač tako 100 let. Vsi so bili že tako, pa zakvani, vi ne oglašujete, kaj vam ni jasno, mi smo bili tako, ne, marketing delajo pač naši izdelki, sem pač ta tebe, oglaševanje. No, skratka, pa smo pač končno prišli on board, pa tako, a ja, ok, živjo, zakaj nismo tega delali že 5 let nazaj, v redu. In skratka, smo imeli lani pač res tako, ful smo dobro postavili strategijo, vse smo testirali, kakšne so kreative, ki nam delajo, kaj, pač cel ta strateški pristop k paid advertisingu, a ne, se pravi, kako lahko pač plačljivo dosežeš čim več ljudi. Za letos smo si dali pa challenge, da v bistvu a lahko, a znamo organsko dosežt več ljudi. Tako da se zdaj nekako probamo ful več okvarjati s tem, sicer smo res in the process. Kaj skozi vsebine nekaj? Ja, tako, ja. Pač kaj, tako malo se letos hočemo preoblikovati, dodati malo globine brendu, tako najdeti še teme, ki nas zanimajo bolj, pač in nas in v končni fazi naš community, a ne? Tako da malo smo kle. Ja. Kaj pa bi rekla, da največja napaka, ki si jo naredila na podjetniški poti? To je meni vedno toliko težko vprašanje, ne vem, ker je bilo tako 100 000 napak. Najbrž od tega, da sem kdaj kaj narobe skomunicirala, a veš, tako, pa ne hote, da bi hodila, a veš, mogoče tudi interno, no, tako sem mislila, ali znotri ekipe, ali to, da smo prepozno začeli odglašovati, recimo, kaj še take, no, tako ne vem, da je bila kakšna prav taka kapitalna, ki je pa naredila dramatičen efekt, ampak tako, skozi se malo učiš, veš, mogoče smo na eni točki v razvoju dejali ful enih sredstev v mečka napačno smer, pa smo pa ugotovili, da v bistvu bi mogoče iti malo, mogli biti malo drugo, pa tako, no, več stvari se sestavno. Ampak tako nasplošno, ma sem ful ponosna, no, na vse, kar delamo, tudi itak, a veš, tako vedno jaz rečem, jaz ne vem, kaj je pravi odgovor. Pač prvič sem klej, prvično delam, bomo ugibaš, videla, ne, malo probavamo. Malo občutek, kaj je to? Ja, tako malo upaš, da se ti občutek z leti malo izboljšil. Izboljšil, da. Tako da ja, pač hočem tudi tako vsakič, kako mu rečem, a ne, to, da nisi nikoli pripravljen, pa to, kar je pač res, a ne, tako, ne vem, moraš probati, pa vidiš. Pa vidiš, kaj se zgodi. Kaki so plani za naprej? Kaj je naslednji izziv, ki ga imate? Kaj razvijate? No, kaj zaupaš? Ja, mislim, zdaj smo mi glih kar launchali novo kategorijo izdelkov, ki smo jo poimenovali funkcionalni napitki. Torej, pač hočemo v te naše stekleničke dodajati še pač dejansko napitke. Zdaj prvi izdelk je bil Recharge tonik, ki je tak bolj na bazi elektrolitov, pol hočemo, zdaj nasleden bo matcha latte, in tako z dodanimi adaptogeni, pač tako hočem reči, da smo jim rekli funkcionalni napitki zaradi tega, ker hočemo, da ima vsak izdelk še neko dodano dodan benefit. Tako da nekako v tej smeri razvijamo, kaj so še tisti izdelki, s katerimi lahko podpremo naš community pri njihovemu poti do nekega dobrega počutja, a ne, na katerih področjih jih lahko še, ne vem, spomnemo na to, da je treba si vzeti čas zase, ne vem, tako, take zadeve, v to smer gremo, no. Kaj pa tako sem zasledila, da bo nek lokal odpirate, kavarno? Ja, seveda. Ja, lahko več poveš. Ja, z God Storyjem odpiramo septembra kavarno. Tako da to bo, to je isto spet en tak najin skok v neznano globoko vodo, tako da je ful pač spet totalno novo področje, cel nov learning curve, tako, kaj se bomo vse naučili, itak te vsi ful strašijo, grozanje, boste videli gor dol, ne. Tako da, lej, pač to je bil spet en tak poskus nekaj, da je pač nama izven cone odobja, da vse istočasno tudi se mi zdi dost dober branding za blagovno znamko, a ne, da razširimo še tukaj malo, pač God Story sam ima dejansko večinski trg v Ameriki. Mogoče to tudi malo, mislim, ne mogoče, ampak sigurno je to tudi posledica tega, da smo vse izdelke launchali na Kickstarterju in se pač ti tam začne graditi baza, a ne, to plus Azija, pa
ta Middle East, srednji vzhod. A to preko spleta največ v te države prodajate? Ja, preko B2B? Trenutno ja. Preko spleta? Ja, mislim ne trenutno, že skos v bistvu, ampak tako no, to plus ja, tudi partnerje imamo pol. Ja. V Ameriki sicer ne, ampak bolj v Aziji. Okay. Prek partnerjev pa Middle East, ja. Kako se reče, srednji vzhod ali kaj je slovenski izraz? Ne, če smo, kjer slovensko govori. rekla zihar. Tako da ja, to na teh področjih, mislim tako plus pač ja, valjda še posamezni izdelki malo znotraj teh kategorij, od ne vem, steklenič za dojenčke, do ne vem, spet še novi kavni načini priprave kave, tako naš razvojni oddelek je kar busy, mi pa tudi no, se ful veselimo vsega, kar nas še čaka. Imate pa zdaj te tri znamke? A ne? Ja, ja. Ok, pa so še pa malo nekaj pot v bistvu. Za enkrat upam, da ne bomo začeli nobene nove. Ja, ne, imate projekto, imate res ogromno. Ja, vsake se vidi, ako odprem Instagram, štela pove nekaj noga, zbo podcast, zbo lokal, zbo elektroliti. Ej, ful sva tudi midva tako malo nora na to začenjanje ja, novih projektov. Ja, sem opazila, ja. Res, tukaj naj to drajva, ono tako, ne vem, meni osebno je že tako, ono, kaj nov list papirja odpremo zvezko, ali pa tako, kaj nov zvezek, ja, tako, ja, hodo, to je to, zdaj, zivo. Nov, pač, nova priložnost za zapisati, ful, ja. Stvari, mislim, tako ful to nekaj nekako daje. Vse to je fajn, da veš, kaj je tisto, bo pač ja, tisto se mi ne gre, sej tako, ne možeš delati tisto, kar ti je najboljšo, ne, tako. Logično. Pa bi ti za nakon še vprašala, kaj bi ti svetovala nekomu, ki se želi na svojo podjetniško pot, pa še nekako zbira pogum? Kaj je tista neka, evo, zadnji puš, ko ga bi ti dala im, da le, pejte probat? Ja, pejte probat zdaj, tako danes, kaj lahko narediš danes, da najprej preveraš idejo, ki jo imaš, tako čim prej mora začeti govoriti o svoji ideji, ker to je tudi ful pogost pojav, da v bistvu držimo ideje zase, tako, da mi ne bo kaj ukradu, pa tako, mislim, ja, ampak ne, a ne, pač probi, ker šele, kaj začneš govoriti na glas o tej svoji ideji, vidiš, a ne, kje so potencialni problemi, ali pa tako, kaj ti ne steče dobro, pa tako, kad vidiš feedback ljudi, a ne, mogoče si ti misliš, da ljudje čist neki druzga rabijo, pa, a veš, pol, kad ti nekdo reče, ja, kaj pa to, pa si tako, aha, a ja, vidiš, to je tudi ful zanimiv pogled, a ne, skratka, to preverjanje ideje čim prej, in pol še to, kar sem že prej omenila, ono, kaj lahko narediš čim manj sredstvi, da se ne zapletaš takoj v neke stroške velike. A ne? In hitrej, kaj imaš lahko ta feedback boljše. In tudi hiter se vidi pol, a imaš ti product market fit ali ne, a ne. Če ti nekaj zagrab, boš vedel, da je zagrabil. Če se tako uno boriš, pa pol, a veš tako, kaj nič se ne proda, pa pa tako, no dejmo zdaj v advertising. Ja, ne bo delo advertising, pa tako ja, pa ne delajo te oglasi. Ja, mislim, da je nekje drge zna problem, biti problema, ne. Tako da, to no, tak je. Ampak res, tako jaz ful spodbujam, pa mlajši, ki si boljši, je hitrej začni, pa v bistvu, no, če si pa tudi, če si starejši, se mi zdi pa, da je tu zdaj se začel pri nas tudi kar dost govoriti in o tem side hustle, a ne, da začneš pač popoldne nekaj sam delati, tako toliko dolg, da si res ono zihar, mislim, ali pa tako, dokler ne zbereš poguma, nevim, da se vsem lahko financiraš. Tako, tudi tle se mi zdi, da nikoli ni prepozen. Ja, ja. Tako, da vedno je dober čas, da se vprašaš, kaj je tisto, kar me veseli, a sem zdaj na pravi poti, ali bi raješ delala kaj druzga. In pol pač res ono probaš. Saj tako postopoma. Zdaj te še moram nekaj vprašati. Veš? Zadnje, to je pa res zadnje vprašanje. Zdaj se nekaj spomnila vmes. Ampak če bi, ne vem, tvoj sin po končanju osnovni šoli rekel, da ne bi šel v srednjo šolo, ampak bi šel na podjetniško pot, ker ima eno idejo, kakva bi bila tvoja reakcija? Ja, mislim, hodo. Go ahead. Jaz imam že tako malo s tem šolskim sistemom problem, tako sem že, zdaj, ja, veš, moj tamo bo šel naslednje leto šolo, ne, sem že tako, zdaj se moram začeti psihično pripravljati na to, ker, mislim, upam, da se ne bo narobe razumeli, pač jaz spoštujem in učitelje in pač to, da imamo lahko otroke v takih ustanovah, še vsem verjamem, da je, ne vem, konkretno Slovenija pač ful dobro pozicionirana, pač tudi z vidika šolstva. Ampak po drugi strani mi je pa pač skozi tako, na moji lestvici vrednot
ni teh vrednot, ki se tam ocenjujejo. Ne? Pač v šoli, v šolskih sistemih se ful prevečkrat hiti čez ene snovi, vedno se, mislim, občutek imam, da se dela preveč nekaj na eni količini, pa premalo na globini, in da se preveč poudarja to, da dajmo se vsi na pamet memorizirati stvari, ne razmišljati svojo glavo, veš, tako ful premalkrat se mi zdi, da se spodbuja in kreativnost in to sproševanje, tako dajmo sodelovati, daj res vprašajte, mislim, ali pa so to, ne vem, moje travme iz otroštva, ampak tako, vem, ka, jaz bi danes s čist drugačnim mindsetom šla v šolo, no, in to bi tudi rada svojim otrokom pač predala, da lej, ti si tam zato, da sprašuješ vprašanje, da si radoveden, da tako res, če te karkoli potegne, dej pogovari se, ker se v resnici tudi veliko učiteljev je takih, a ne, da se radi debatirajo o stvarih, se to je tudi njihov peša na nek način, a ne. In v resnici imajo, ko, po moje se tega toliko malo dogaja, da če ga en nekaj vpraša, tako dejansko, je po moje čist presenečen. Ja, pa ne samo v osnovni šoli, itak zihar v srednji še bolj, pa na faksu, pa sploh, sam tam mogoče že kdo dojame, no. Ampak tako, no, hotela sem povedati, da mi je že tako malo bom imela, až, no, nočem pa jim dati zdaj reči, tako, aj se vsem, kakšne imaš ocene, pa ne rabeš iti vsak, pet vsak drug dan v šola, veš, tako nočem, ka valjda je to tudi napačne stvari jih uči, ne. Tako da, mislim, ja, jaz jih bom itak podpirala, karkoli si bojo želeli, pa bomo pa videli, čeprav ful je lahko biti pametna naprej, pa bo šila čez 10 let. Ej, a veš, da hoče iti ven iz šole, mislim, kaj si pa on misel. To bom vprašala, ajde čez 10 let. Tako, ja, dajmo. Dobar, Stila, hvala za vse tvoje odgovore, meni je bil tak zelo inspirativni pogovor, veliko enih fajnih informacij, tak da, evo, se še bavim kdaj. Hvala. Čau. Čau.